Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Medtem ko naš Marjan, če gre verjeti PR intervjujem, bere berilo v mrzli cerkvi, vlada premijeja Šarca pripravlja osnutek zakona, ki bo zasebnim, predvsem katoliškim vrtcem, po hitrem postopku oduzel financiranje. Janez Snoj iz vrtca Sončni žarek pravi, da bo 2000 ljudi ostalo brez službe in 4000 otrok brez vrtca. Ampak saj veste, kako pravi naš Marjan, dokler je zajec še v gozdu. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3, resnica boli, komentari še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali zmagovalci in poraženci. Kdo so novi bruseljski inkasanti in kdo si bo moral poiskati novo službo po nedeljskih volitvah? Tole so novi bruseljski inkasanti za naslednjih 5 let. Kdo so zmagovalci in kdo poraženci pravkar končanih evropskih volitev, bomo vprašali naša stalna komentatorja, Bojana Požarja in doktorja Boštjana M. Turka. Dobrodošla. Zdravo, dobrodošla. Evo, Bojan, Boštjan, za ogrevanje bi vaj vprašal, vemo, volilna udeležba je bila spet izjemno nizka, v bistvu druga najnižja v Evropski uniji, samo še na Slovaškem so imeli nižjo volilno udeležbo kot pri nas, ne? Imamo tudi ta graf pripravljen, ga bomo zdaj pokazali. Skratka, rdeč stolpec je povprečna volilna udeležba v Evropski uniji in potem tam čisto pri koncu, pred zadnji stolpec je v bistvu Slovenija. Ne? In zdaj me tako zanima, ali vidva razumeta to izjemno nizko volilno udeležbo tudi kot neke vrste demokratični primanklaj, ki že počasi najeda v bistvu demokratični ustroj države? Ja, mislim, šokantna je potem ta volilna udeležba, predvsem vizavi povprečja, ki ga je dosegla Evropska unija, ne, ki so ga dosegle posamezne države v Evropski uniji. Ne. Ker je, mislim, nenavadno je to, no, da zdaj smo leta 2019 in vsi smo govorili nekako, da so te volitve Evropski parlament prelomne, zgodovinske in tako dalje. Ne. In potem gre tako malo ljudi na volišče. Ne? Kar je še bolj navadno, je pa to, da je očitno, ne, razen pač Slovakov, ne, ki imajo še slabšo volilno udeležbo od nas, so vsi ostali volivci v Evropi to stvar gledali drugače. Ne? Ne? To je, mislim, ta razlika med Slovenijo in ostalim delom Evrope postaja šokantna in zelo zaskrbljujoča. Ne? Na vseh nivojih, ne samo tukaj, kot vidimo pri tej volilni udeležbi. Ne? Ampak se mi zdi, da so, zato so pravzaprav čisto vsi krivi. Ne? Krivi so politiki, ne? Ampak ne samo politiki, krivi so tudi mediji. Ne? Ker lahko mi verjamete, da katastrofalno organizirano soočenja, ne, na teh velikih televizijah, recimo TV Slovenija in Pop TV, ne, to je, zgleda, kada je bilo v funkciji tega, da ljudje ne bi šli na volišče, da se jim zagabi politika, se jim zagabi volitve in podobno. Ne. Tako da to je zelo kompleksen pojav. Ja, jaz, ampak vidim pa tudi, da se danes, 2 dni po volitvah, pa zapravo nišče ne sekira. Ne. Včasih je bilo veliko govora na temo nizke volilne udeležbe, danes pa je pa zapravo okoli tega popolna tišina. Zdaj, Boštjan, recimo v Nemčiji nad 60% volilna udeležba, mi pa niti do 30% ne prilezamo. Ja, seveda, to je velik problem. Ne. Predvsem, kaj bi rekel, predvsem je to nezaupnica medijem in političnemu razredu. Ne. Predvsem je to en občutek slovenskega človeka, da se najverjetneje ne danes spremeniti. Bi jaz rekel tako, da ljudje razmišljajo, pa v bistvu napačno razmišljajo, da če se vidite že v Ljubljani na danes spremeniti, kaj šele v Bruslju se na danes spremeniti. Ne? In potem ta letargija, predvsem pa tudi zato, ker so na teh volitvah stalno novi obrazi, ki se stalno stari obrazi, ki se, mislim, stari obrazi, poglejmo, ne, ki se zato potegujejo. Ne? Slovenija potrebuje neko prevetritev, potrebuje neko novo politično zaupanje, če hočete, potrebuje neko novo zavezo, alianso med ljudstvom, med državljani in med politiko. Ne? In torej, to je seveda ogromna nezaupnica vsem, ki so se z evropskimi volitvami ukvarjali. Ne? Ja, pa jaz mislim, da ni, veš, Boštjan, Baljuš, to tukaj ne gre pa zapravo, je nezaupnica, ampak se nišče kaj dost ne sekira za te nezaupnice. Jaz mislim, da celo obstaja nek resen interes za to, da so
da je volilna udeležba čim nižja. Ker na volitve smo videli, pridejo sem tisti, ki so strankarsko organizirani, povezani. Optimistični, ne? In drug je pa nekih ljudi še, ki jim očitno zdajšnja situacija všeč in jim pridejo na volitve potrditi. Vsi tisti, ne, ki pač mislijo, da bi bile ali pa da so potrebne neke spremembe, se odzovejo na ta način, da preprosto na volitve ne pridejo. Ne? Mm-hmm. Vse to se je zgodilo enako pri parlamentarnih volitvah. Yeah. Vsi smo govorili, da so potrebne velike spremembe, pol je pa 99% ljudi volilo za obstoječe politične stranke. In isto se pravzaprav dogaja. Tukaj pa pravzaprav sploh na volitve niso prišli. No? Ampak ta bojkot je v bistvu čist neučinkovit, ne? Se s tem nič ne dosežemo, če ne gremo na volitve. Ne? Ja, ampak jaz mislim tudi, da je dobro. So še nekateri drugi elementi. Strinjam se s tem, no, kar pravijo številni pač opazovalci, strokovnjaki, kakorkoli, da Evrope nismo ponotranili, ne? Pri nas, koliko recimo nismo ponotranili pakta NATO ali pa nismo ponotranili slovenske vojske. Ne? Pa več strankarskega sistema, ne, glede na to, da nam grejo vse stranke na živce, ne? Ja, posebej tiste, za katere ne glasujemo. Ljudje niti ne čutijo, kaj dost, kako bi rekel, krive za to, ker ne grejo na volitve, ker grejo itak na živce stranke. Ne? Pa še mediji to spodbujajo in politika to spodbuja. Ne? Seveda, tudi politika to spodbuja, ker ima pač interes, da ostane status quo, ne? Ker so v tem statusu quo so vsi zadovoljni. Mi Slovenci smo teh četrt stoletja sicer, bi rekel, materialno napredovali, to je dejstvo, ne? No, frapantno dejstvo, da se je v 30-ih letih od razpada Jugoslavije, ko smo šli ven, življenjska doba v Sloveniji poprečno povečala za 9 let. To je recimo se zgodilo samo penicilinu pa cepljenih tem v 50-ih letih. Ne? Hrati smo seveda napredovali v gmotnem smislu, tudi ko smo v evru, ampak to ni spremenil naše notranje percepcije samih sebe v polisu ali pa v politiki, ki je pa ta, da Slovenc vedno oblast izroča nekomu drugemu. Ne, oni že poskrbijo, da bodo vladali, in jaz se v to ne bom utikal. In to je za razumet, drugače sploh ne da razumeti te apatije, ne, v kateri se je pa ta tudi velik del volivcev, ki so recimo demokrščanskih volivcev, ljudskih volivcev, volivcev, ki so volili recimo Jelinčiča leta 92, pač enostavno izgubil, zato ker apatije, ki jo je ta politika igrala, a ne, niso prenesli, niso začeli abstinirati ali pa umrli. Dokaj pa nas ni ne, tega fenomena, ne, sej, to je zdaj Boštjan delo omenil, tega fenomena protestnih volivcev pa nas ni. Ne. Ljudje, ki bi po logiki stvari, recimo v Nemčiji, v Avstriji ali pa kjerkoli drugje, bili protestni volivci, pa nas ti ljudje na volitve ne pridejo. Doma na kauču protestirajo. Doma na kauču protestirajo in s tem samo izvolijo obstoječo elito. Recimo protestni volivci so izvolili proti korupciji, pa proti, ki je bil Janša zaprt, so izvolili Cerarja. Ne? Ampak to so potem ti protestni volivci videli, da je šlo tle v bistvu za en brutalen natek, kaj ti današnje stanje. Ja, pa ne vem, če so bili to protestni volivci. Jaz nisem ti sigur. Moje se poštenja hočem reči, ne, pač to so pač namerno naredili pravosodje in to, da so enega zaprli, ne? Eno alternativo so zaprli, pa rekli, da je to pač skorumpiran, pa Patria, pa mi vse to vemo. Potem so pa drugo pokazali, ne? In Slovenci nima te, da bi vstal iz fotelja in rekel, zdaj pa dost, zdaj pa hočem tabulo razo, hočem voliti novo, hočem nekaj novega. Ne, on ima v svoji globinski biti, ki jo pa recimo ta super tehnologija, ki je danes na voljo, pa še posebej spodbuja, da se sploh ne ukvarja s stvarmi politike. Ne? Ampak on ima v svoji biti, bojo že oblastniki uredili, da bo prav. Ampak če recimo upoštevamo, da so pred slabim letom so bile parlamentarne volitve, ne? Te izgube glasov so v bistvu šokantne. Ne? Praktično vse stranke so izgubile po več 10 tisoč, nekatere celo čez 100 tisoč glasov. Tudi recimo vseh 5 strank, iz katerih so bili izvoljeni evropski poslanci, skupaj ni dobilo toliko glasov, da bi bil izpolnjen kvorum, če bi recimo šlo za referendum. Ne? Skratka, to so po moje neki signali, ki bi se morali resno sprašvati. Ne samo mi trije, ampak tudi še kdo druge. Ne? Nosilci oblasti in seveda inštitucije v Sloveniji, ker to kaže na to, da ljudje če dalj manj sodelujejo pri odločenju in potem tudi seveda demokratično teh odločitev na preizkušnji. Ne? Pa tudi ta kampanja, ne, mislim, ki je bila preko medijev, ne, recimo ta soočenja, ne, to so zdaj, recimo, na Pop TV-ju so izumili neka čista unikum soočenja, ki jih jaz še nekje nisem videl, soočenja in sorodnih strank. Ja, sorodnih strank. Mislim, tega jaz nisem še videl nikjer na svetu, ne, ne, in še malo, ne, naslednja faza pa je, da bodo posoočali kandidate za ene in iste stranke. Ja, to je pa naslednja faza. Iste liste, ne? Ja. In se nadvigajo in osvajajo nek videz neke politične konkurence, ki je pa zapravo sploh ni. Ne? Mm. Ne?
In jasno potem, da ljudje ne grejo voliti. Ne? To so pa tisti zadnji, kako bi rekel, dodatki. Ne? Seveda, ampak če človek sledi bojem tvojim analizam na požar reportu ali pa analizam v reporterju, ne, ki je tudi precej pisal, ne, je pač medij servis oblasti, ne, in dokler je tako, je pač ne bo drugač, ne, in ta konfrontacija ljudi, ki se ne konfrontirajo, je najlepš, ne, konc koncev ni to nova ideja, ne, da, ne, se v partijskih časih so se tudi konfrontirali na volitvah samo oni, ki so bili pač najbolj vzajemni, ne, se pravi vrh partijskega aparata. To se tudi znotraj, a veš, to ni nič novega. Ne. Ja, tudi znotraj medijev ni neke velike konfrontacije. Vse, ne, ker je pa zapravo velika večina medijev je v lasti ene politične opcije, ne, in tudi znotraj medijev ni konfrontacije. Jaz nisem videl, da bi bili v medijih kakšna velika konfrontacija med različnimi političnimi idejami. Kvečemu, da gre za neke frakcijske boje. Ne. Ja, pa se mi nimamo medijo, ne, z redko izjemo, se pravi časopisa oziroma portala, ki sem ga omenil, televizije, ki jo gledamo, ne vem, kje bi jaz še iskal v Sloveniji tisto, kar bi morali mediji biti. Ne. Ampak kako pa recimo komentirate to, da tudi rezultat volitev praktično ne prinaša več nobenih političnih posledic? Ne? Vemo na teh volitvah recimo pač katastrofalno slab rezultat SMC-ja. Ne? Miro Cerar je še vedno trdo usedlo, nihče ga niti ni spraševal, kaj bo storil do danes, ko je sklical neko tiskovno konferenco in rekel, gremo naprej, bomo imeli kongres, očitno misli še enkrat kandidirati. Ne? In ostali, se pravi, ne vem, SAP ostal brez poslanke, nihče ne sprašuje Alenko Bratušek, Desus ostal brez evroposlanca, nihče nič ne sprašuje Karla Erjavca in tako naprej. Levica ostala brez evroposlanke, imela špicen kandidatko Violeto Tomić na evropski ravni kot nosilko liste, pogrnala na celi črti, nihče ne sprašuje Luko Mesca, če bo odstopil, če bo išli v kakšne spremembe. Skratka, v bistvu so volitve so, ampak nima nobenega vpliva potem na dogajanje. No, to si dobro omenil, Aljuš, ne, ker zdaj, mislim, ampak fajn je stvari povedati z primerjavami, ne, neizvolitev, ne, Violete Tomić, kot špicen kandidatke, ne, to je nekaj takega, kot da v Nemčiji Weber ne bi bil izvoljen. Ne. Ja, pa Timmermans na Nizozemskem je zmagal volitve, ja, ne, ki je pač špicen kandidat. Ta in nihče ne vpraša, ja. ne. In tudi zanim, če recimo, ker si omenil, ne, SAP, Alenko Bratušek je na novinarka vprašala, ne, kaj bo zdaj, ne, po volitve, pa rekel, ja, kaj pa bi bilo, ne vem, zakaj bi te volitve, pazite, ne vem, zakaj bi volitve kako vplivali na politična dogajanja, pa razmerja v vladi, v koaliciji in tako dalje. Kot da ni bilo volitev, ne? Ja, ne? In ta teza, in ona novinarka jo ne vpraša, se ne začudi, ničesar, ne? Enostavno sprejme ta njen odgovor kot dejstvo, ne? Očitno ima šov Zvezde pleše več vpliva na stanje na politični sceni, kakor pa volitev. Ja, no, volilne oddaje so že bile prilagojene dolžini, ne? Šova Zvezde pleše, ja. Če bi bil recimo še Džilas še živ, ne, pa bi tole gledal, bi rekel, da je zdaj celoten bi rekel, politični razvoj v Sloveniji konvergiral oziroma se spremenil v to, kar je on opisoval z to je novi razred, ne, se pravi z neko politično birokracijo, ki zna samo to, da ostaja na oblasti. Za to politično birokracijo sploh ni nobenega vprašanja, ali sem zgubil, ali dobil, ker vedno dobim. Jaz ne morem zgubiti, jaz vedno dobim. Recimo Peterle, oprosti, Boštjan, to je tudi ena slovenska posebnost, da so zmerom vsi zmagovalci, ne? Vsi so zmagovalci, edini, ki je dubil orang po nosu, je Peterle, ampak on ni razglasil, da je on poraženec, ampak je razglasil, da so za njegov poraz, da skrivi vsi drugi. Kajti Peterle je bil pa tisti, ki je prvi začel, to pa paste, ki je prvi začel transformirati političen razred v tako imenovano Džilasov novi razred. On je po najbolj brutalnem porazu na volitvah 97. Si oblast uzurpiral in najprej uničil svojo stranko, potem v nadaljevanju pa še združeno stranko. Ne? Yep. In potem skrbel samo zase. Yep. On je zadnjih 20 let skrbel samo za svoj žep in za svoje dobrobitno ugodje. Ampak te volitve mogoče niso imele nekega velikega zmagovalca, imele so pa nekaj izrazito velikih poražencev. Ne? Yeah. Izrazito velikih poražencev. Vse v tem bomo še kasneje po oglasih, ampak preden gremo na premor, sem hotel še omeniti to. Ne? Imamo tudi kandidate na teh volitvah, recimo Žige Turk, ki je danes razložil, da on je šel na volitve zato, da bi preveril, če lahko pritegne še kakšne druge volivce in je rekel, da sploh ni nagovarjal volivcev Nove Slovenije, kandidirajo pa na listi Nove Slovenije. Ne? Kako si recimo vidva to razlagate? Ja, seveda, izvoli, Boštjan. No, predvsem tudi to, ne, da se tle prav pri Žigi Turku, ne, se je pokazali tisto, kar smo imeli mi v analizah v navdaji, torej Katedrala svobode in vsi ti forum,
Romi, ki so ga v ključnem trenutku podprli, ne, to jih je, mislim, da zbiral podpise. Ja, od foruma 21, dokaj te dale svobode, do... pa potem tista, ja, ki je bila včasih... Janeza Šuštršiča, ne? Ja, hočem reči, ne, da so to popolnoma brez vsakega vpliva. Ne? In tle se je prav na primeru Žige Turka, ne, in teh grotesknih forumov, katedrale svobode, pa svetovnih think tankov, v katerih je slovenski predstavnik tista, ki je bila na papriki, ali koga že s tistim, ki je bil zadolžen za izbiranje Miss Konga, Žitnik, pa Ašija, Lajša, ali kaj že, MČM, Alša, ne, hočem reči, ne, ja, mislim, kje so tle reference, tiske pa to organizira, se pa s taksi ukvarja, ne, hočem reči, ne, govorijo pa vsi v imenu svetovnega reda in v imenu svetovnih, to so pač dokazljiva dejstva, Boštjan, ne. Boštjan, moram reči, da če bi ti mogoče sprot komentiral volitve, te evropske volitve, bile veliko bolj zanimive, ampak zdaj si moramo vzeti krajšo pauzo, ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kakšna bo Slovenija po evropskih volitvah. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Bojan Požar in Boštjan Marko Turk. Pogovarjamo pa se o tem, kdo so zmagovalci in kdo poraženci pravkar končanih evropskih volitev v Sloveniji. Zdaj, fanta, jaz imam en občutek. Ne? Namreč, da so te evropske volitve bile neke vrste lepotno tekmovanje, ne? Neko tekmovanje za mis EU, ne? V katerem recimo so Ljudmila Novak, Irena Joveva in Tanja Fajon pač zmagale, ne? Se pravi druga prva spremljevalka in pač nosilka naziva Miss, medtem ko Angelika Mlinar in Violeta Tomić pač nista prišle v finale, sta pa poraženki teh volitev. Ne? Kako vi da to komentirate? Zakaj recimo se vama zdi, da je toliko strank se odločilo za ženske kot nosilke list? Bolj. Ne vem, mislim, imaš kakšno idejo? Ja, zdaj posebej, mislim, nekega posebnega... Ker je nenavadno, v Sloveniji nekaj, sicer nimamo, ne? Ja, se pravi, nekega posebnega racionalnega razloga za to bi težko našel, no, v enem stavku, ne? Tudi dvomim, da je katerakoli v teh političnih strank, pa aparati teh strank, pa vodstva teh strank, da so preštudirala in namenoma igra na žensko karto, ne? To, zdaj, čeprav, pač, recimo lani sem imel občutek, da Alenka Bratušek s tem, ker je ženska, ne, je imela neko minimalno prednost v tistih soočenih. Ker je bila pač edina, ne? Ker je bila pač edina, ja, parlamentarni stranki. Tukaj pa pravzaprav ne, recimo, zlasti je bila nelogična ta razporeditev prvega in drugega mesta v stranki SDS, ne, ki se je na koncu potrdila v tem, da je Romana Tomc dobila bistveno več teh preferenčnih glasov kot Milan Zver, ki je bil sicer prvi, ne. Zdaj, pri socialnih demokratih, kakšne načrtne politike v tem smislu ni bilo, da je bila Fajonova na prvem mestu, ker je bila že prej evropska poslanka in je bil pač to nek logični izziv. Ne? Kar se pa tiče Ljudmile Novak, je bilo pa tudi povsem logično. Ne? Dejstvo je, da je pač Ljudmila Novak to prvo mesto, ne? Na listi dobila zato, ker je odstopila predsedniško funkcijo, ne? Sicer po nekem puču nočnem, ne? Odstopila predsedniško funkcijo Mateju Toninu in je to pa zapravo dobila za nagrado. Ne? Tukaj verjetno ni nobenega dvoma. Ne? In to je bil, po mojem, to so bili, niso bili kakšni razlogi, neki spolni, strateški, pa karkoli, ne, preprosto neki znotraj strankarski razlogi, ki so se pač potem rezultirali v teh rezultatih. Zdaj, kar se pa tiče Joveve, tudi ona ni bila prva izbira, ne, sej predsednik vlade Marjan Šarec, oziroma predsednik liste Marjana Šarca je sam priznal, da so najprej novačili Slavka Bobovnika, Slavka Bobovnika, yeah, ki je pač rekel ne, zdaj po mojih informacijah je rekel ne iz dveh razlogov, prvi zaradi tega, ker ne zna domenega tujega jezika, ne, sej vsi listi, ki gledate oddajo Milijonar, vidite, da ima težave pri izgovorjavi tujih imen, recimo Miami in podobno, ne. In pa tudi mislim, da je na Planet TV dosegel po mojem celo boljši honorar v pogajanjih, kot bi ga sicer dobil, če bi bil izvoljen za evropskega poslanca, ker druge racionalnega razloga jaz ne vidim. In Jovo je prišla šele ven kot neka rezerva, ne. Boštjan, kaj kakšno sporočilo je, če nosilka liste največje vladne stranke, liste Marjana Šarca na teh evropskih volitvah, ki je dobila čez 40 tisoč preferenčnih glasov, s katere je bila izvoljena ona neposredno in potem še drugi na listi Klemen Gorošelj v Evropski parlament, v eni prvih izjav po koncu kampanje, ne, ki je trajala vsaj dober mesec, po koncu evropskih volitev izjavi, da se ful veseli, ker odhaja v Brusel za evropsko poslanko, ker še ni bila, pozor, na Nizozemskem.
Ja, se to je tako kot saj ni res pa je. Ne? Ja, to je še hujše. To je v njenem slogu. To je v slogu popolne degradacije, popolne negativne selekcije v slovenski politiki, sploh pa tudi v slovenski družbi. Ne? Ker ti ne napreduješ več po svojih kvalitetah, ampak je temeljni kriterij za napredovanje tvoja nekvaliteta. Se pravi, če si trapast pa butast, te bomo visok porinila. Ne? A si predstavljaš, da bi recimo rekla za kakšen francoski medij, da se veseli, ker bo šla v Strasbourg, ker še ni bila v Nemčiji, recimo. Ne? Ne, to bi znal biti problem. Taki ljudje prihajajo samo v slovenske medije, noben tujih medij jih sploh ne bi vzel za mar, zato ker pač, je pač tam neka preselekcija opravljena, ne? Ki pač take ljudi pusti tam, kjer ampak zdaj imam pa izziv za vajo. Ne? Recimo, zakaj je potem ta Irina Jojeva očitno brez političnih izkušenj, tudi v sami kampanji se ni izkazala, v bistvu je bila znana potem, da je v soočenih govorila, ne bi vedla, se bom dala podučiti in tako naprej. Pa vendarle dosegla dober rezultat za listo LMŠ in sama tudi dobila, kot sem rekel, čez 40.000 preferenčnih glasov. Kako vidva to recimo razlagate? Nekaj so strankarski aparati, nekaj tradicionalni aparat Levice, LDS in to, ki je še vedno močen. Nekaj pa seveda je pa ta, bi rekel, nesprijaznenost Slovenca s politično odgovornostjo, ki se mu zdi, in nekritičnost, ne, ki se mu zdi to, kar vse skupaj nekako v redu vsej. To je, tudi če bi govorila albansko, pa bi po moje še vedno dala 40. Se pravi, če te prav razumem, je vse, kdo bi bil nosilec te liste, tudi recimo Bernard Brščič, pa bi tudi dobil 40.000 preferenčnih glasov na listi LMŠ. Sam Bernard Brščič ne bi šel na listo LMŠ, to je bistvena razlika. To je bistvena razlika. Jaz ne bi šel na listo LMŠ. Jaz sem pripričan, da vidva tudi ne in vsaki dan nekaj nase ne bi tega naredil. Mm-hmm. Ne, se tudi, mogoče vsaki ve, da je Brusel v Belgiji, recimo. Tudi, zdaj se to začne, ja, seveda. Tudi vsak novinar, ne, recimo, ki je na nek način, mislim, noben novinar, ki je kritično poročal, ne, o listi Marjana Šarca, ni bil povabljen, da kandidira na njihovi listi. Ne. Se to je povsem logično. Ne. Tud, mislim, to tega sploh ne omenjam, da je to čista groteska, to se pa čisto jasno. Ne moreš biti ti na listi vladne mislim, stranke. Mislim, se ne bi povabil. Ne, to se, ne gre. Halo. Ne, hočem reči, strinjam se s tem, kar pravi Aljuš tu, ne, zdaj ne vem, je bila teza, je bilo vprašanje. Po mojem bi vsak dobil približno toliko glasov, kot jih je dobila Irina Jojeva, ker ta, teh od 15, 16, 17 odstotkov, ki je glasovalo za stranko Marjana, oziroma listo Marjana Šarca, to so ti glasovi, to so po mojem izraziti ti anti-Janša glasovi, ne, ki jih je včasih imel Zoran Janković, potem jih je imela Lenka Bratušek, potem jih je imel Miro Cerar in zdaj pač ima Marjan Šarec. Mislim pa, da če bi bil kakšen boljši kandidat, recimo, če bi Šarec angažiral, ne vem, Igorja Šoltesa, ne, ki bi komot lahko kandidiral tukaj, ne, v mest pri Desusu, bi mogoče bil celo kakšen glas več, ne, ker bi bili pač nastopi malo več. Ampak drugač pa v principu tukaj je šlo, vsi ste videli, no, Klemen Grošelj, ki je bil drugi na listi, je bil evidentno presenečen. Ne? Evidentno Bojan, zdaj pa prva stvar, v kateri se ne morem strinjati s tabo, namreč oceni, da bi bil boljši kandidat Igor Šoltes. Ker boljši kandidat ne more biti, ker Igor Šoltes ima, kot se to reče, karizmo vrtnega polža. Ja. To je druga. To ni moja ideja, to je čričo Anglovar pogledal. Ampak to je odlična primerjava. Tak, ja, sam toliko te opozarjam, da še ni ura 8 zvečer, ne? Da paziš pri primerjavi. Se strinjam, ampak hotel sem reči, no, da za to volilno bazo, ne? Yeah. Marjana Šarca bi bil Šoltes bistveno bolj sprejemljiv, ali pa boljši kandidat, kot je bila Irina Jojeva. Jaz se bojem, da smo midva res ujeta v stare vzorce, Boštjan tukaj prav, ne? In da je po moje praktično vse eno, kdo bi bil tle na čelo. Ampak to sem te hotel vprašati, Boštjan, ne? Dej mu zdaj reči Bob. Koliko natanko evroposlancev iz Slovenije ima po nedelji Udba? Ja, enega zagotovo, ne? Ta pa torej, je? Ja, to je pa tisti, ki bo v Evropskem parlamentu, bi rekel, vse žrtve svojega mentorja, se pravi šefa Udbe Silva Gorenca, obelodanil na eni plošči. To je pač popolnoma nesprejemljivo. Jaz sem o tem pisal, opozarjal, kaj se bo zgodilo. Ja, ampak o kom zdaj govoriš? O Francu Bogoviču? Francu Bogoviču, ja, seveda. Okay. Sej to je, Franc Bogovič je pač, se to so pač novinari odkrili, ne, že to tega niti jaz nisem odkril, ne. Je bil v svojih kandidaturah za krškega župana bistveno odvisen od trde linije SD-ja, ki jo je predstavljal pač nekdani šef Udbe, ki je svetovno slaven po knjigi Jona Pačepa, Rdeči horizonti, ne, v kateri so vse grozljivosti popisane. Jaz sem to v reporterju vse obelodano, to je imel do 10.000 klikov, ne, in to so ljudje vedeli še predno so listo delali. Torej, je Bogovič kaj demantiral to? Bogovič je poslal samo en ne.
Ne, poslal je en tweet, da se, ker bo pa grozljiv, fotografijo svojih otrok, jih niti ni skril, ne, so vse, vnukov, mladoletnih vnukov, da se smejijo meni pa mojemu članku. Ne. In jaz sem potem retweetnil, da to je pač popolnoma nepietetno, ker ta članek je v žrtvah. A si predstavljate, da Silvo Gorenc popisuje, kako je, zdaj imem je što iz glave, ampak pač dokumentirano, so ubili nekoga, potem ga je dal ven na dež, da ga je spralo, da ga je lahko naložil v prtlažnik svojega noga Merceza, da ni prtlažnik umazal. Na to tvita, to, da se smejijo temu, lejte, ne, ampak se je bilo dovolj upozoril z vseh strani. In zdaj, torej, tega zagotovo Udba ima. Ne. Ampak zanimivo, ne, zdaj, konkretno, Franc Bogovič je bil zdaj dvakrat zapored, ne, v petih letih izvoljen na podlagi preferenčnih glasov na dveh različnih listah. Ne. Ja. Ja, enkrat ampak... v Španoviji znal v Slovenijo, ne, kjer je v bistvu naravni, da tako rečemo, vrstni red prekoračil in zdaj spet tudi ja, na listi z SDS-om je naravni vrstni red prekoračil. Jaz se zdaj nočem zdaj spet naprej hvaliti, ampak jaz sem to pisal. Torej, on je naredil, kar je zdaj naredil tretjemu poslancu SDS-a, je naredil Alešu Hojsu leta 2014 s preferenčnimi listi, ki jih je seveda zbiralo omrežje in ozemlje, oziroma omrežje na ozemlju, predvsem Krškega in to, omrežje SLS-a, iz katere so pa nagnali res vse pametne ljudi, a ne, in vse poštene ljudi, in vse pokončne ljudi, a ne, je pač udbovsko umrežje, se to ni nič novega, to je agrarna Udba. Ne. No, jaz sem sicer zdaj mislil, ne, pa recimo imel sem nek občutek, ne, da bi znal v tem primeru, ne, med tem bojem za preferenčne glasove, med Bogovičem pa Kanglerjem, ne, tega znotraj tega miljeja Slovenske ljudske stranke, da bo Kangler tukaj nevarnejši bil, kot se je na koncu izkazal, ne? Vidim pa, da ga je Bogovič precej prehitel. Ne, ne ja. Ker za Kanglerjem ne stoji ta nevidna moč države, ki izbere preferenčne glasove, denar, ki ne, izbere... Bodimo iskreni, denar, evropski ki izbere, poslanci, ki so že so absolutni prednosti, ki imajo denar. Razen, če imajo karizmo vrtnega polža, kot ti praviš, Boštjan, ne, oziroma jim je škoda denarja. Ne? Ja. In to recimo to bi lahko, to je tako kot Ciril Pucko, ne, ki so ga poturili po mladni strani, da je pa svojo upravo, ta je to zdaj drugič upravo, ne, in je upravo odlično. Ampak če smo zdaj že pri zmagovalcih, ne, teh volitev, se pravi listi, ki je dobila nominalno največ glasov in tudi največje število poslancev, ta skupna lista SDS-SLS, ne. Kako je zdaj s tem? A so oni zmagovalci volitev? Ker če pogledamo pobliže, ne, SDS je imela na prejšnjih evropskih volitvah sama 3 evroposlance, zdaj ima 2 in NSI-SLS je imela takrat 2, 1-1, se pravi skupaj 5, zdaj je dobila NSI tudi enega, Bogovič je bil izvoljen na listi SDS in skupaj to znese 4. Se pravi, pred 5 leti je bilo razmerje levo-desno 3-5, zdaj razmerje 4-4. Kako je zdaj s tem? A je desnica zmagala na teh volitvah ali ni? A je SDS zmagala na teh volitvah ali ni, po vajenem mnenju? Ja, zdaj, če izznamemo to, kar je prej Boštjan govoril, ne, o teh povezavah, te stare Udbe in vse te stvari, potem je pač teja nekako cen, da je levica dobila 4 evropske poslance, desnica pa tudi 4 evropske poslance, ne, zdaj, če ne gremo čisto te umazane podrobnosti, ne. Ampak tukaj jaz, tako da z tega vidika je desnica pa zapravo izgubila, ne, te evropske volitve, ne. Enega je izgubila glede na prejšnje evropske volitve, pa tudi, če recimo še štejemo, število glasov, ne, mislim, da je desnica, spravo Nova Slovenija, Ljudska stranka in pa SDS dobila okoli 200 tisoč, ne, malo tako poprečje, sedanja vladna koalicija pa mislim, da okoli 215 tisoč, ne. To se pravi približno, oziroma, res pa je, da je desnica zdaj tukaj nekoliko zmanjšala, recimo, to razmerje, ne, primerjavi z parlamentarnimi volitvami, ne, togač pa tukaj te volitve so podobno, kot čeprav je bil Janez Janša nominalno zmagovalec parlamentarnih volitev, se je kasneje izkazalo, da je levica dobila 55-60%, ne, in tudi tukaj je dobila nominalno več glasov kot desnica. Taka so pač dejstva, ne. Ja. Zdaj, predlagam, da si pogledamo, ker namreč dve teorije se takoj pojavljajo v javnosti, zakaj recimo je SDS bila obenga evropskega poslanca, ne, obtoževali so bodi si NSI, ki ni hotela skupne liste z SLS-om, in ali pa bodi si stranko Dom, ne. No in Matej Tonin, predsednik NSI-ja, je na Twitteru odgovoril Janši na te očitke in z neko tabelo, ki jo bomo zdaj pokazali, v kateri pač on razlaga, da če bi Bogovič kandidiral na skupni listi z NSI, bi SDS dobila
dva in ne tri poslance in je to tudi označil z hashtagom oziroma ključnikom fake news. Ne? To je zdaj ta razdelitev. Če bi pač bila skupna lista SLS NSI, potem bi vsaka izmed strank dobila po dve oziroma list dobila po dva poslanca, tako prav to ni. Ne? Se pravi SDS 2, SLS NSI 2, LMŠ 2 in SD 2 in bi potem skupaj to bilo 8 in bi bilo razmerje enako. Ne? A vidva pričakujete, da se bo ta bitka za interpretacijo tega, kdo je zafrknil na rekovajih, nadaljevala zdaj ali gre tu bolj sam še za prve reakcije po volitvah? Jaz mislim, da so to prve reakcije in da se to... Med sabo se bodo praskali. Ne? Žalostna je ta nesloga med SDS-om pa NSI-om, ne? Pač to škodi. Jaz imam v enem NSI-u svoje mnenje, ki je ni dobro v SDS-u, pa v njegovi volilni bazi, v korpusu, tako imenovanega Demosovega volilca, imam pa mnenje, ki je dobro. Tako da tle bo Žiga Turk zdaj seveda vlekel neko zgodbo, pa ki bo pač ta zgodba bo omejena, in bo to vse skupaj izvenila, ker noben mu ni, zdaj so si pač plen je razdeljen, ne, zdaj, kot bi rekel, antilopa je padla in zdaj se pač spravijo zverine na, oziroma levi na gostijo. A pričakuješ ti, Boštjan, da bo mogoče zdaj Lojze, prosti Bojan, da bo Lojze Peterle zdaj zamenil Žigo Turka v SDS-u, recimo, pa boste šla Žiga Turk v NSI, pa Lojze Peterle v SDS. A je to možno potvoje? A Bojan ali jaz? Boštjan, ti. Aha, ja, jaz mislim, da bo Lojze Peterle, torej to je tako, kot bi recimo retorična figura štos. A jaz mislim, da bo Lojze Peterle zdaj predvsem kolovratil s svojo užaljenostjo. Ne? Uh-huh. Zdaj bo to recimo bo pa drug pospešek. Ne? Zdaj, da bi šel v SDS, vprašanje, če bi ga SDS sploh vzela. Ne? Uh-huh. Zdaj, če bi ga vzela, ker bo delal tam probleme, ker se bo videl takoj na mestu Janeza Janše. On se vedno vidi, on je poklican od zgodovine, da stoji na prvih mestih. Tukaj kot Milan Zver je poklican od zgodovine, da stoji tam, ki so najboljši Audi, največji denar in tako naprej, na račun ljudi, ki v stranki delajo 20 let in jih nihče niti ne pogleda brez teh ljudi po lokalnih odborih, jih je na tisoče, pa stranke sploh ne bi bilo, jaz sem jih spoznal. Bojan, Lojze Peterle je isto poklican, da bo zdaj, a ne, da bo prvi. Tako. Bojan, zakaj recimo ti misliš, da je Milan Zver, če pogledamo nosilce list, imel daleč najbolj anemično se obnašal med celo kampanjo? Tudi njegovi te nastopi na soočenih so bili zelo letargični. Čemu ti to pripisuješ? Je pač vedel, da bo izvoljen, pa se delno, bo ni dalo? Ali... No, delno je tudi verjetno to, kaj je vedel, da bo izvoljen. Ne? Čeprav to nikoli ne možeš vedeti. Ne? Ja. Kaj, recimo, tudi, ne vem... tudi Tanja Fajon je verjetno vedela, da bo izvoljena, pa se je to... trudila na ne, jaz mislim, da je pač on, jaz sem ga gledal samo na enem soočenju, to je bil tam na Pop TV in sem bil izjemno razočaran, ampak mislim, da je on preprosto nehal biti nek politični kaliber, ne, zdaj, zakaj se je to, vse je tako nazven, ne, zdaj, jaz ne vem, kako on dela v Bruslu, eni pravijo, da velik dela, to jaz ne vem, ker težko to spremljam, pa tega tudi ne morem nekako kontrolirati, ampak zdi se mi, da je tukaj med kampanjo so bili nekovi, da stopi vse ti javni zelo klavani, tako da očitno se je moglo z njim nekaj zgoditi, ne, v zadnjih letih, ne, preprosto zanesljivo ni on več nek presojen naslednik ali pa nek drug človek v stranki SDS, to, kar se nekateri komentatorji vidim še ugotavljajo, mislim, da to že leta in leta ni več in jaz sem se čudil, da je on pravzaprav prišel na to prvo mesto. Ne. Zato pa tudi mislim, da tale analiza, ne, ki si jo prej pokazal na ekranu, to je v principu neka stvar za nazaj. Ne. Ker če bi, pač moja teza je naslednja, no, da če bi recimo se te desne stranke drugače porazumele, bi lahko dobile 5 poslancov. Ker če bi recimo Slovenska ljudska stranka ostala pri Novi Sloveniji, po tej Toninovi teoriji bi dobili spet 2 poslanca, tako kot takrat. In to bi tudi potem Janez Janšo prosilo, da bi nekoliko, kako bi rekel, revitaliziral svojo listo. Ne? Verjetno v tem primeru ne bi bil Zver na prve mesto, mogoče bi bil celo Janša, ne vem karkoli. Ne? In bi po mojem v tem primeru lahko tudi SDS dobila 3 poslance. Tako da relativno, bom rekel, z neko drugačno postavitvijo bi lahko desnica dobila 5 poslancev, no? Ne samo 4. Ne? Res pa je, da občutek imam, no, da je Janša to koalicijo, da ste Janša in podobni to koalicijo naredila tudi kot neko investicijo za naprej in sodeč po teh izjavah, vse Janeza Janše, še tisti volilni večer, ne? Po koncu volitev, nedeljo zvečer, sem zdaj skoraj da si upam staviti, da bo koalicija SDS-SLS šla skupaj za skupno listo, oziroma za skupnimi listami tudi na parlamentarne volitve. Jaz upam, jaz samo upam, da ne.
Mislim, ker Marjan Podobnik je potegnil vsakega političnega partnerja Janeza Janša ene dvakrat. Zdaj, recimo 21. januarja je podpisal se to na STA-ju, fotografija, ko se objema s Čušem, ne? In ja. Potem od tega odstopu naredil je isto s podpisom pomladnih strank. To je bilo 10. decembra 1996, s čim je spremenil tranzicijo. A ne, mislim, on je vedno zabil nož v hrbet in zdaj mu je zabil z Bogovičem, se mu sladko smeji. Mislim, in zdaj, če bo vodil k dodatni destabilizaciji tega telesa volilnega, ki še vedno staja, to so ti tako imenovani demosovi volivci. Kaj je pač mogoče treba povedati, če pri teh stvarih je treba povedati dvoje, da tukaj SDS očitno drži teh svojih 25%, ne? Medtem, ko je zaskrbljujoče za Novo Slovenijo, je to, da bi vedno veliko obeta, ne? V tej predvolilni kampanji, v napovedih, v ambicijah, ampak nikoli ni pa ni tega preboja. Nova Slovenija je prvak prijateljskih tekem. Tako da mogoče bo zdaj, ne, kot vidim na Twitteru, da ne bi Žiga Turk počasi postal predsednik Nove Slovenije, ne, na mesto Mateja Tonina, ne govorijo že, da se bo to zgodilo jeseni, mogoče bo pa to ta preboj. To ga nikoli ne bodo pustili. Torej, Matej Tonin in Robert Ilc ga nikoli ne bosta pustila. Ne, in ta izjava Roberta Ilca Dansa, ne, kako je dobrodošel, je samo to, pridi ti miška v kletko. Ne. Mislim, zato jaz tega, kar počne Žiga Turk, enostavno racionalno ne razumem. Prvič je toliko starejši v mene, drugič je toliko bil več v politiki, ne, in zdaj dela popolnoma začetniške napake. Ja, ampak Žiga Turk ima več možnosti, da postane predsednik Nove Slovenije, kot Lojze Peterle, da postane predsednik SDS. Kaj pa recimo situacija, pred zaključimo počasi, da naš vdajo situacijo v SD-ju. Zdaj, Milan Brglez je bil izvoljen, tako rečem, preko Matjaža Nemca, kar je verjetno bil hud udarec za Matjaža Nemca. In Irino Osipenko. Tako, ja. Kaj to zdaj pomeni recimo za SD? Milan Brglez ostaja v igri, da zamenja Židana, vemo, da tam kar naprej menjavajo predsednika, ne? Ali s tem, ko je šel v Bruselj, ne? In pa še voda najbolj nor scenarij, ki pa ni nemogoč v Sloveniji, da Milan Brglez zdaj prestopi nazaj v SMC, prevzame to stranko in se v Evropskem parlamentu včlani v liberalno skupino ALDE. Ne? No, jaz mislim, da je zelo, da je, meni se zdi, no, da na nek način je zdaj za nekaj časa je odložena ta načrtovana, ne, ali pa prognozirana zamenjava Dejana Židana, ampak mislim pa, da se bo zgodila pred prihodnimi parlamentarnimi volitvami. Jaz mislim, da stranka SD ne bo tvegala, da gre spet na ene volitve še skupaj z Dejanom Židanom, zlasti recimo v taki situaciji, ko vidimo, koliko recimo preferenčni glasov lahko dobi Fajonova. Ne. Tako da se mi zdi, da in Fajonova in Milan Brglez ostajata, zlasti pa Fajonova ostajata prva pretendenta za to, da zamenjata Dejana Židana 4, 5 ali 6 mesecev pred naslednjimi parlamentarnimi volitvami. Pa se ti zdi, da imate to ambicijo sama? Ja, vse to, za to sistem na nek način poskrbi. Ne. Zdaj, Fajonova bo zdaj že praktično 3 leta v Evropskem parlamentu, ne, to pomeni 3 milijone evrov, ne, tako kot Milan Zver ali pa Lojze Peterle. In je čas potem, da nadiš tudi nekaj, da vrneš neki stranki. Ne. Torej, jaz mislim, da to prestopanje, ne, iz ene stranke v drugo, a ne pa zapadanje noža v hrbet svojim prejšnjim kolegom, je nekaj, kar je moralno popolnoma sporno. Ampak je bil pa Brglez nagrajen za to, ne? Ja. To se tiče, kar se tiče Brgleza in kar se tiče Žiga Turka. Kajti Žiga Turk si je svojo javno podobo, javno kariero, ne univerzitetno, ampak javno podobo ustvaril zaradi in za voljo SDS-a in Janeza Janše. In mu je kot Gregor Virant, zato ima tudi Maja Sunčič prav, ko to piše, zabil v prvi priložnosti nož v hrbet. Mm-hmm. In je to naredil na isti način, kot je to naredil Gregor Virant, javno. Ok. Dobro, nič, se pravi, če vaj prav razumem, tako kot zmerom po volitvah v Sloveniji, ni jasnih zmagovalcev, ni jasnih poražencev. Ne, se tukaj so ali jasni poraženci. Na nek način zmagovalcev. Jaz mislim, da Desus, Levica in SMC so tukaj zelo jasni poraženci. Ampak posledic očitno ne bo, ne? Ja. Razen, da se mi o tem pogovarjamo. No, to je že posledica. To je že posledica, ja. Posledica, ampak mi se bomo pogovarjali še naprej. Dr. Boštjan, Marko Turk, Bojan Požar, najlepše hvala za vajne današnje komentarje v naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil slovenski povolilni 297. faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko vam bomo ekskluzivno razkrili, kdo ali kaj brani Slovenijo in kdo pri tem mastno služi. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.